Kristjan mora v vseh življenjskih okoliščinah izbrati Boga, ne sme se pustiti zavesti navadam in situacijam, ki vodijo stran od njega. Tako je opozoril papež Frančišek, ko je maševal v kapeli doma Svete Marte 19. februarja. Med homilijo se je najprej naslonil na odlomek, v katerem Bog Mojzesu reče: "Glej, danes sem ti predložil življenje in srečo, smrt in nesrečo, ko sem ti danes zapovedal, da ljubi Gospoda, svojega Boga, da hodi po njegovih poteh." Mojzesova izbira je tista, ki jo morajo kristjani narediti vsak dan, in ta izbira je po papeževih besedah težka. Lažje je živeti tako, da se pustimo voditi lenobi, raznim situacijam in navadam. Lažje je postati služabniki drugih bogov. Izbrati med Bogom ali drugimi bogovi, tistimi, ki nimajo moči, da bi nam karkoli dali, edino le majhne zadevice, ki minejo. Ni lahko izbrati. Navado imamo, da gremo pogosto tja, kamor gredo ljudje, kamor gredo vsi. Cerkev nam danes tako pravi. Toda ustavi se in izberi. To je dober nasvet, je nadaljeval papež Frančišek. Dobro bo za nas, če se čez dan nekoliko zaustavimo in premislimo, kakšen je moj način življenja in po katerih poteh hodim. Poleg teh vprašanj pa gremo lahko še globlje in se vprašamo, kakšen je moj odnos z Bogom, z Jezusom, pa tudi moj odnos s starši, z brati in sestrami, z ženo ali možem, z otroki. Na tem mestu je sveti oče spomnil še na evangeljski odlomek, v katerem Jezus učencem razloži, da človek, ki si pridobi ves svet, sebe pa pogubi in se zavrže, s tem ničesar ne pridobi. Vedno iskati lasten uspeh, lastno dobro in pri tem ne misliti na Gospoda, na družino, je napačna pot. Papež je zato še enkrat opozoril na vprašanji, ki si jo moramo zastaviti, in sicer, kakšen je moj odnos z Bogom in kakšen je moj odnos z družino. Nekdo si lahko vse pridobi, a vseeno konča kot zguba. Spodleti mu. Tisto življenje je polomija, je dejal papež Frančišek.